Ja, današnja tekma je bila spet dobra preizkušnja. Italijani se dosti srečamo, tako da smo vedeli, kaj pričakovati. Tekmo smo začeli dober, narekovali tempo. V prvi tretjini pač so oni zadeli, prišli v vodstvo, ampak smo se hitro pobrali. Mislim, da smo celo tekmo dobro nadzorovali tempo, igro in vse. Mislim, da je na koncu tudi rezultat odraz tega.